Danes so predstavniki mariborske mestne občine predstavili rezultate javnega arhitekturnega natečaja za ureditev širšega območja glavnega trga v Mariboru. Kot mestni arhitekt sem izredno zadovoljen z javnim arhitekturnim natečajem, namreč na natečaj se je odzvalo 17 arhitekturnih, urbanističnih in seveda strokovnjakov na področju prometa. Od tega so 3 dobili nagrado in 2 posebno priznanje odkup. Še posebej sem zadovoljen v oziru, da smo poiskali rešitev, ki je trajna, ki je ekonomična, ki je celovita in ki je izvedljiva. Tudi vse rešitve in vse odločitve komisije, ki je bila izredno interdisciplinarna, govorimo lahko o profesor Koželju, podžupanu iz Ljubljane, gospodu Ljubu Mišiču, ki je do leta 2006 vodil načrtovanje prostorsko v mestu, vse rešitve izglasovala soglasno. Ostane promet na glavnem trgu in na Koroški cesti ali se ta umika dokončno? Promet se ureja v skladu z zdaj sprejetimi odloki. To pomeni, da je na območju vzhodno od mostu promet avtomobilski in javn enosmeren, zahodno pa dvosmeren. Seveda se promet popolnoma preoblikuje, namreč pešci, kolesarji, avtomobili in javni potniški promet si bomo ta prostor delili in seveda omogočili drug drugemu, da se na tem območju neovirano gibamo. Ob samem začetku javnega arhitekturnega natečaja sva govorila o tem, da bo ta tudi vključeval ureditev pročelij starih zapuščenih stavb. Kako je s tem, ali bo tudi to vključeno? Vemo, da so tukaj kar nerešeno vprašanje glede denacionalizacije in drugih lastniških vprašanj. Natečaj je bil razpisan celovito, se pravi tudi za osvetljevanje in urejanje površin. Površine, ko govorimo o fasadah, se bodo urejale v skladu s konzervatorskim programom, ki ga bo izdelal Zavod za kulturno dediščino in bo natančno določil, katere barve se morajo uporabiti za fasade. Hkrati pa je v natečaju že nakazana rešitev, kako te fasade osvetljevati. Edino izpostavljeno območje stavbe Elektra, ki so ga vsi natečajniki prepoznali kot objekt, ki nosi en potencial, lahko rečemo, po boljši fasadi. Kakšna je finančna vrednost realizacije idejne rešitve javnega arhitekturnega natečaja in kakšna bo dinamika samega izvajanja del? Natečajna komisija je upoštevala tudi mnenje investitorja, to je Mestne občine Maribor, da te rešitve ne morejo biti za mesto nerazumljivo drage ali pa izvedbeno tako zahtevne, da do njih praktično več kot na papiru nikoli ne bomo prišli. Predvidena vrednost te rešitev, ki mislim, da nekje sledijo našim zmožnostim, je nekaj manj kot 5 milijonov evrov. Kot rečeno, so podeljene 3 nagrade, zato tudi to smatramo kot smiselne sklope v sami izvedbi. Tako da bo največji poudarek v prvi fazi Koroški cesti, preplastitev Koroške ceste in podobno, za kar ocenjujemo, da je vrednost investiranja nekaj več kot 1 milijon evrov. Nadaljevala se bo poteza z glavnim trgom in ureditev paviljona pred bivšim objektom Time in z ulico, oziroma podaljškom ulice Kneza Koclja. Terminski okviri so takšni, da bi želeli v letošnjem letu izdelati ustrezno projektno dokumentacijo, pridobiti vsa dovoljenja, vsa soglasja, kot je že bilo rečeno, s strani mestnega arhitekta gospoda Skalickega je v komisiji sodelovala tudi predstavnica Zavoda za spomeniško varstvo, torej z tega vidika mislim, da rešitve ustrezajo zahtevam spomeniškega varstva, kar je izjemno pomembno, saj so oni zelo pomembni soglasodajalec v procesu izvedbe. In kolikor bo takšna volja tudi mestnih svetnikov ob spremljanju proračuna, mi bomo zdaj seveda seznanjeni z vsemi detajli te investicije in z vsemi vrednostmi, potem bi bilo mogoče tudi že v letošnjem letu s kakšnimi deli pričeti. Vsekakor pa mora investiranje biti zaključeno smiselno ali pa v sprejemljivem obsegu do jeseni 2011, kajti v času kulturne prestolnice leta 2012 si pač ne želimo imeti razkopanih ulic in pa odprtih trgov. A bomo to uspeli ali ne, vse odvisno od proračunskih sej, ki so pred nami. Postopki sicer na strani strokovnih služb bodo stekli, so že pripravljeni in želimo si, da pač mesto prebudimo leta 2012 v neki novi podobi.